Dragi otroci, lepo pozdravljeni. Danes vam bom prebrala pravljico z naslovom Drobce na Gerta. Hkrati pa vam želim srečno in čarobno novo leto 2022. Tam na vrhu gore, sredi večnega snega, kjer ledeni veter brije, tuli in divje vihra, je v tropu Jakov vseh mogočih mer živela Gerta. Drobna, da tako drobne bilo ni nikjer. No, Gerta bila je več kot vzoren jak, tako kodrave volne na hrbtu pač nima vsak. Peketala je po prepadnih pečinah in ji prav nič ni drselo, za izvrsten oprijem četvero spretnih kopit je skrbelo. Ja, Gerta bila je od rogov do nožic naravnost imeniten Jakovski mladič. Toda v meni, je potožila, ni velikega prav nič. Na repu tropa capljam, vsa majhna in drobna. O, da bi zrasla, da bi bila največjim podobna, da bi imela orjaška kopita in roge kot gore, kajte nije stvari, ki je velik jak ne zmore. Ampak, jo je mama mirila, jaki smo vseh oblik in višin in velik si lahko na en drug način. Zdaj šele rasteš, mogoče boš zrasla prav v nebo, naj se ti nič ne mudi, biti majhen ni vedno slabo. A ko se je prikradla noč in je sonce odšlo na oddih, se je Gerti sredi tropa iz srca izvil gromozanski vzdih. Kdaj bom ogromna in visoka in še tako velik vprašaj? Nočem biti majhna. Velika moram postati, takoj, zdaj. Tako je Gerta naredila načrt rasti in pojedla vso zelenjavo, ki se je znašla pod zobmi. Plezala je po gorah, se po ostrih strminah spuščala v diru, poskakovala in frlela, niti minute ni zdržala pri miru. Da bi izrasle še misli, kar ni nehala brati. Ko si odrasel, moraš velike stvari tuhtati in tudi poznati. Gerta je upala in se trudila spet in spet, dnevi so minevali, a zrasla ni niti za 5. Kaj pa, je smrknila, če sem jak take sorte, ki sploh ne more zrasti? Z lica se je izvalila solza in pristala v snežni plasti. Hej, čakaj, kaj pomeni ta hrup? Kaj se dogaja? Vse bobni, velikanska čreda Jakov prihaja. V vrtoglavem diru dirjajo in tolčejo skopiti. Prva med njimi je mama. O, Gerta, pomagaj, pohiti, poglej, jak ubogi, ujet na robu ledene ravnice, na koncu najožje, najbolj spolzke police. Naša kopita so težka, naši rogovi ne dovolj fini, da lahko bi dosegli polico v strmi pečini. Ti pa si majhna in imaš odličen oprijem, samo ti se lahko prerineš tja gor in rešiš problem. Pravite, da rabite mene, ker sem tako majhna, zajeclja Gerta in izbulji oči. Moja majhnost vendarle zmore velike reči. In Gerta jo je ucvrla. Časa je bilo malo, na vso moč je zagrizla v poledenelo skalo. Po bregu navzgor je skakljala in se gnala, da je dosegla polico, kjer živalca uboga je obtičala. Je zacvilila Gerta in na mestu obstala. Ja, ti si pa najmanjši, najbolj drobižek med jaki, kar sem jih kdaj spoznala. Hotel sem peketati po pečinah, je dahnil jak drhte, pa mi preveč drsi, in zaihtel, da mu je zatreslo drobne roge. O, oprijem gre meni imenitno od nog, se je Gerti smejalo. Dobro se me drži in jaz bom poskrbela za vse ostalo.
Drobižastega jaka si je oprtala na rame in švignila navzdol čez skale in ledene jame. Domači čredi daleč spodaj, kjer so se bučno razveselili. Gerta, uspelo ti je! V en glas so ponosno krulili. Samo ti si drobižka lahko rešila, tega ne zmore vsak. So reči, ki jih zmore samo majhen jak. Ko je Gerti v njenem objemu bilo že toplo, mama ji je ljubeče zašepetala na uho. Glej, kot se zgoraj na nebu zbor zvezd svetlika, tako vem, da boš zrasla, da boš kmalu tudi ti velika. A že tukaj in zdaj, ko si še drobcena in mala, si veliko moč v sebi poiskala. In ko se je Gerta zazrla v srebrni soj lune na nebu, se je nasmehnila in rekla: biti majhen je čisto v redu. Za Gerto merim ravno prav višino in čez pas, taka sem čisto drobna in najbolj jaz.